In čeprav moj poklic sodi med pregovorno energične in nervozne, včasih kar med burne, me tako nikoli ni doletelo nič, kar bi lahko načelo moj mir. Sem eden tistih nečastih letnih pravnikov, ki nikoli ne nagovorijo porote ali kakorkoli izovejo javni aplavz, temveč v mirni tišini udobne odmaknjenosti udobno opravljajo svoje delo med obveznicami in hipotekami in dokaznimi listinami bogatašev. Za občutljivega človeka je sočutje neredko bolečina. To, kar sem videl tega dne, me je prepričalo, da je bar tudi žrtev prirojene neozdravljive motnje. Trpela je njegova duša. Njegove duše pa nisem mogel doseči. Bartleby! In prišlo je naslednje jutro. Bartleby! Brez odgovora. Bartleby, pridite, ne bom vas prosil ničesar, česar raje ne bi storili, samo govoril bi raz vam. Neslično se je prikazal. Bi mi povedali, Bartleby, kje ste se rodili? Raje bi, da ne. Raje ne. Bi mi povedali karkoli o sebi? Raje bi, da ne. Kaj vam lahko utemeljeno brani govoriti? Z malo prijateljsko sem vam naklonjen. Trenutno vam raje ne bi odgovoril, je rekel in počasi izginil v svojo celico. In prav takrat so se odprla dvokrilna vrata in vstopil je Kleščar. Raje ne! Kaj? Kleščar! Vlače mesto, mi bo že dal raje ne, Kleščar! Mi bo že dal raje ne! Mi bo že dal izgiro! Mi bo že dal raje ne! Zdaj, Kleščar, gospod, daj raje ne mi! Gospodin je prišel še v kura. Prosim, da se ne umakni! Spoštovani, gospod, učine za vrlo. Urad, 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 urad. Zbarkljega je res zopljiva. Vsak dan spijo četrtinko piva. A, torej se tudi vi pobrali to besedo, urad. Spoštovani, gospod, katero besedo. Raje bi, da je pustite na miru. Prav to, urad, prav to. A to, raje bi, ja, čudna beseda, sami nikoli ne uporabljam. Ko sem pod predpražnikom brskal za ključem, ki naj bi ga tam pustil bar, bi se po nesreči zadel o podboj, da je zvenilo kot trkanje in od znotraj je prišel odgovor, ne še zaseden sem, bil je Bartleby. Počutil sem se, kot da bi treščil vam. Nisem ga mogel fizično reči vam. Nisem ga mogel odgnati z glasnim zmerjanjem. Misel, da bi poklical policijo, se mi je zdela neprijetna. Ampak da bi mu pustil uživati mrtvaško zmagoslavo je nad mano. O vas se ne boljše mnenje, boste torej odšli ali ne? Raje bi, da ne bi odšel. Kakšno pravico pod solcem pa imate, da ostanete? Plačujete morda najemnino, ni plačujete morda davke, ali pa je ta stavba vaša? Molčal je. Torej pripravljeni nadaljevati s pisanjem. Prosim, bi lahko danes pripisali kratko listino. Ali pomagali pregledati nekaj vrstic? Končno vidim. Končno čutim. Prodiram v predestinirani smisel svojega življenja. Zadovoljen sem. Drugi imajo morda pomembnejše naloge, toda moja naloga na tem svetu, Bartleby, je v tem, da vam priskrbim pisarno, sobo, za tako dolgo, kot se vam zdi primerno ostati. Verjamem, da bi to modro in blaženo razpoloženje trajalo, če ne bi izvedel, da po celem krogu mojih poslovnih znancev krožijo ugibanja o čudnem bitju, ki ga imam v svoji pisarni. Ker me noče zapustiti on, ga bom zapustil jaz. Zamenjal bom pisarno. Odselil se bom drugam. In takoj naslednjega dne sem mu rekel,
Zdi se mi, da je tale pisarna predaleč od mestne hiše. Zrak škoduje zdravju. Skratka, naslednji tim nameravam svojo pisarno preseliti in vaših uslug ne bom več potreboval. To vam povem že zdaj, tako da si boste lahko našli kako drugo službo. Ničesar ni odgovoril. Nič več ni bilo rečeno. Na domenjeni dan sem najel ljudi in vozove in se napotil v pisarno. Ker sem imel le malo pohištva, je bilo vse odpeljano v nekaj ura. Bartl bi je vse skozi stal za pregrado, za katero sem naročil, naj jo odstranil na zadnje. In ko so jo umaknili, je stal tam kot negibni prebivalec gole sobe. A išče tam očečneža? Na dvorišče, tam ne spi. Na dnu stene sem zagledal izmučenega Bartludija. Čudno zgrbljenega. S pokrčenimi koleni. Ležečega na boku z glavo, ki se je dotikala mrzlih kamnov. Sicer se ni nič premaknilo. Za hip sem obstal. In potem sem stopil k njemu, se sklonil nadenj in videl, da ima motne oči odprte, sicer se je zdelo, kot da spi. Nekaj me je gnalo, da sem se ga dotaknil. Potipal sem ga in ščemetje mi je zagomazelo po roki in nato po hrbtu in vse do podplatov. A danes tudi ne bo jedel? A že brez obedov?